se vam zdi, da so potrebni dokazi? Seveda so potrebni, seveda so potrebni. Seveda so pa se kako, zato smo tle, ker jih ni. A verjamete sodišče v pravni državi? V tem primeru nikakor ne. V katerem pa? Ja, tudi marsikaterem drugem ne. Ker nismo pravna država. A mislite, da ne bojo potem pravilno razsodili? Zanesljivo ne. Kaj pa, če bojo oprostili? To bomo pa še videli. To bomo pa še videli. A potem bo te pa verjeli? Veste kaj, že na prvi stopni je vse povedano. Vse je že povedano na prvi stopni. Ni treba nič več nam dokazovati. Kako pa to, da tako zaupate, kako do Janši? Veste kaj, ker sem dost pismen, pa znam svojo glavo misliti. Samo zato, ker nisem neumen. In nisem vsi Slovenci neumni, jih je pa veliko. A tisti, ki pa ne verjame, Janši so neumni? Zavedeni, zmanipulirani. Vlada. Ne bi zelo gibal v posameznih variantih. Vse so pa javno objavljene. Še štiri opcije, ki so možne. Jaz mislim, da so vse štiri možne. Da se vidimo po sobi. Da še zmeri Udba deluje, ne? Sodišča so pa komunistična, ne? Mhm. Ozadje tudi. Sodnik. Kaj pričasi? 3-4 tedne, da se pa Udba deluje. Pač mislim, da glede na vse, kar smo do zdaj doživljali, da bi bilo za slovenska sodišča včasih veliko bolje, da bi že v fazi preiskave neke stvari zavrnili, ne pa da se spuščajo v glavno obravnave in sojenje, v kateri pač je vprašljivo vse skupaj. No. Jaz mislim, da v tem postopku ni dovolj dokazov, niti za začetek postopka, ne pa da se grejo sojenje. In kaj mislite, da bojo sodili? No, jaz osebno verjamem v nek črni scenarij. Nimam velikega upanja, bi pa si želel, da se zadeva takoj konča in da gremo naprej. In kaj potem, če bo črni scenarij? Ja, gledajte, jaz nisem član SDS-a, nisem član te stranke. Stranka bo pač mogla potem se na novo odločiti, ampak jaz mislim, da bojo ravnali prav in še naprej vztrajali na dolžnosti. Kar se tega tiče, zadeve Patrija, sem prepričan, da Janez Janša se nima nič. Okay, Užbi. In jaz mislim, da, veste, da so zapori rezervirani za tiste, ki so nedvomno zagrešili in zato obstajajo dokazi. Kar tako, veste, če se pa nekomu zdi in sklepa na podlagi nekaterih indicov, da je nekdo kriv, to pa ni zadost. In v smislu nasprotovanja takim zaključkom sem danes tu. A ste si za danes mogoče dopust vzeli, ali imate ta izhod kako drugat zabeležen? Ne, sej čaka na še delo v parlamentu, zdaj smo tu, pogledamo v parlament. To je to, skratka službena obveznost je tudi deležena? Vi, veste, naša službena obveznost ni zgolj vezana na parlament, imamo tudi delo na terenu in upozarjanje na funkcioniranje pravne države, kjerkoli, še posebej pa pred sodiščem se mi zdi tudi kot ne samo delo državljana, temveč tudi naloga funkcionarja. Super, najlepša hvala za korektno. Tajkun in lopov v državi. In upam, da bo tudi za to odgovarjal nekoč, ker vojni zločini ne zastarajo. Trgovina z orožjem, boj, naročen boj pilota Slovenca nad Ljubljano, to je njegovo maslo. Zato bo še odgovarjal. Za Patrijo in ostale barabije pa bo Donzdovo obsodno, zato sem tukaj. Stvar je o tem, upam, da se bo končno končal ta komunizem, domobranstvo pa janšizem. Ne? Tole, kaj si mislimo o Janši, to je tako in tako živa katastrofa. Sko se toš, a je res, da se ne prestane toš, za vsako figo se toš. Zakaj pa unih novinarjev ni tožil, ko so 3 knjige o njemu napisali? A ni to malo čuden? Primer za države, ne? Ja, na primer, ne? Ne? A ni to, to je pa res malo čuden, ne? Pa je vse dokazan, pa so dokazi noter, teh pa ni tožil. To je to, ne, recimo oni tam nečesa, pa te znajo, so pismeni, so nepismeni, povedite, kva jim piše, ne, gor, ne, brez dokazov, danes, jes, jutri ti, mislim, konec osebne svobode, pa neverjetno, prosim, ne, upam, da bo je potrdil prvostopensko zadevo, ne, ampak se pa se ve, kaj bo, ne, če pa ne bo, je bo pa zastaral, tako kot vse pri nas, ne. Pa bo spet šel lepo, te bo mahal, pa svoj ciničnim obrazom bo naprej pričal, pa na tegov folku.
Kule. Eno mi ne bi bili niti na prvi stopnji obsojeni, tako da se bojim, da bo tudi druga stopnja krivična in bo izpeljala tisto, kar je naloga. In če bo to ljudje, se bojte, kajti nismo izgubili samo milijarde, izgubili smo tudi osnovne človekove pravice. Bojtimo se tega, kaj bo, ko bo to razsojeno. Jaša! Jaša! Enačem, kako bo vrena, ne? Smo že navajeni od prejšnjih krat, od lanskega leta. Nažalost, obtožbe so iste. Vse je na nedoločenem kraju, v nedoločenem času in to priznavajo v obtožbi. Ampak zgodi se pa nič, ne? Sprememb pa nobenih. Dali so besedo potem še zagovornikom, dali so besedo tudi njim, obtoženim. Pač se vidi, ne? Obtoženi in zagovorniki govorijo resnico, oni pa lažejo, ne? In žal je naša pravna država tako nizko padla. Noč sem bila v dvorani in kar odkrito priznam, zdaj, ko ste me že izzvali, da pač povem nekaj. Povem tudi to, brez sramu, zdaj mi je sicer gospa ena spet dala nadomestno značko, ampak jaz sem imela nadomestno značko tregor. In sem jo odpela in sem jo dala tožilcu na pult. Tako naj se ve, da sem to storila jaz.